Se pravi, tole delate butrco. Ja, to bo iz samega zelena, bršljina, pa iz palčk. Bo sama zelena. A drugače so to leskove palce? Leskove palce, pa bršljine, pa cipresa, pa mogla bi če še brine, a je doma v reč pustav, ga nisem iz sabo prinesla, sem bila preveč napit. Kakšna vrvica mora pa biti tole za skrb? Močna. Ta pravga pa moraš zvezati z vrbovo, iz takega šiba. Z vrbovo šibo ga moraš povezati, če velic ga devaš, en 4-5 krat. Vse trikrat mora biti povezan, da je ta prav. Tola bom pa jaz kar iz špago parmezan. Devamo jih pa že dol, jaz jih že devam 45 let. Sam od začetka sem jih mal, lih tok, ta prva ene dve lecan za otroke soje, pa pa ko naprej. Pa pa za en koš, da se je na trh nesla. No, pa pa mu šal to kupu. Pa smo pa mehne več, ki so se dali pelat pa kam. In pa ko naprej. A tudi sami naberete ta bršljan pa leske pa to? Ja, da zdaj sem ga kar vsak lecam, ali pa je šel sin po njega prid pa mož, da smo šli. Leta smo ga je pa eden prinesel. Ga je pa en sosed prinesel. Drgat smo še pa iz Brnado, podala za spanc, en normal 14 dni nazaj, kjela gor. Proti bolniku. Ja, pred bolnika smo se ustavili. Kaj pa je to za spanc? En tak zelene, ki so včasih se krancelne peredle za v cirku, za tiste krancelne, za vence, za po cirkvah. In iz tega je prav luštan, pa dolgcaj pa bo tako ustane. Tukaj iz ciprese, sam devak je iz tela mlušna, ker mehna skravženka velik za kuti cipresa, ne? Ker je bolj špičasta, moraš velik kola dati. Ja. Tola cipresa imamo pa doma. Evo, tukaj pa vidim, da gospa še eno kraske daje gor. Ja, to so pa oblaci. A jih to sami naredite? To mi pa zdaj naredi sin, prej mi je pokojni mož naredil. Zdaj mi pa sin, pa pa pobarvamo. S čem se je to, iz česa je to? To so smrekave deska se zobla. To je treba z vsak takle oblac, iz obelčama pa štosmanka vsak prt potehniti. Za vsak tak. To je vse ročno. Delo to nobenega zbora. Kako se pa barva to? To se barva v kropu, v vroči vodi. Včas smo dobili lesno barvo v papirnici Količevo. Zdaj pa jaz nimam več teh barv, pa kupim te tekstilne barve. Ker ni take kakovosti, pa lepe niso, pač tako, kar je. To že prej malo pripravimo, po zimu pripravimo, pa šibe naberemo, pa te stvari. Zelenje, kar je pa zelenje, moramo pa zdaj, ne? En dan, 5-6 ur hodimo z tem za spancem, a pa cel dan, pa kubaso vržet pa gremo, pa ruzek, ja tako je. A je letos kaj problem, kaj je toh malo velika noč? Ja, letos so pa tičko pridna že, te labučke so že vse pokavsali. Se glit letos niso tičko pridna, letos je še kar dobro. Boje pa že, da ni bo tudi ene nekčeva pozna velika noč. Letos je pa toliko malo, da je to še ostalo.